mrzlo. Sam prosim, ne videja še rad, ker mislim, da to ni legalno, kaj zdaj delam. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Čarovnice se igram. Čeprav je že Halloween na konec. Koma čakam božička, te pa se še kar igram. Zdaj pučem. Kuhnica je že tam v koti, lenjaki so, ampak ne moramo se še obseliti, ker prvo kot prvo ni še popleskano, malo delavci štrajkajo, pa jutri pridejo vse zrihtati, upam, da bo res. A ja, elektriko še nam morajo preklopiti, čeprav, ja, luči so že, elektrika je tudi notri, ampak to je od spodnjega stanovanja v toto stanovanje. Nijamo še svoje elektrike, drug teden prije v ponedeljek, tako da ko bo pa to res vse fertik, pol pa lahko razmišljamo, da se lahko vselimo, tako da drug teden pa upamo, da bo res ta prava vselitev, kot bi mogla biti. Pa lajs ne morajo še tudi narediti ob robah, tako da. To je pa najma omara. Huge ass. Ogromno oblačil bomo tu noc pravili. Pa šuhenco tudi. Ja, to je pa najna kuhna, črna. Vsak prah se že pozna tule, gor. Kako lepe črna stekla so. Kaj damo turbo. Kaj bo tu fliknalo? Prah je bil zadi, pa stiropor, ko je bilo zrezano. Pa ga bom fuknalo. Boljši, da zdaj se popuče, ko pa pol, ko bomo že imela vse spucano, pa bomo pritisnila, pa bo vse bom fuknalo. Bo naredilo. Se prav on zakadil. Tako da, ja. Boljši, da stestiramo zdaj vse. Pa vse prežgemo, da je prav on zmečen vseh kotov, ki se je enot zadelano. Tako da, ja. Tako kot smo rekli, delavci rabijo čisti plat za delati, ker drugač noče obaj delati, pa elektriko rabijo. Na totem prahi si lahko hitro nogo zlamaš, če bi kjer gor stopil. Saj ne. Poškodujejo nama lahko eliminate, te pa moramo malo popucati. Jasnič. Glavnoma, čaki, bom še enkrat pritisnil, nekaj vumpar leti. Kaka miš je zravno. Prije. Bom kaj pekli? Sanja, boš pico? Jaz grem zdaj pico delat. Če jo boš pa ti naredil, te jo bo. Se kaj zato rekla, ker jaz imam zelo dobro kuhat. Zadvrtanja in tak dalje nastane prah. Obrižem, pa se mi zdi, da je prašno že, zadnji. Če dihama prah tule notri, pikolino. Jutri pa te gremo malo spet v trgovino, ker moramo še dnevno kupiti. Tako da se vidimo jutri, oziroma za sekundo. In se že vozimo, kot družinica. O, Sanja, odkdaj imaš pa ti špegle? Maš, maš. Ne. Ne vem, zakaj se jih sramuje. Vse pa vre, povejte. V glavnem, ja. Mi se vozimo zdaj. To je dan dva. Včeraj smo vam malo razkazali stanovanje. Danes je še v večjem razuli. Tisti, ko pleska, je prišel popleskat, potegnal dvakrat s čopičem po steni, pa je šel, ker je rekel, da ne more pleskat, ker ni kao vrat not vstavljeni. Tak da ja, moramo še vrate vstaviti, pa pol pa temen, da bo počasi. Upajmo te, da si bo pol upal pleskat. Vsi delajo tako kot Sanja. To pomeni nič. Ja, no, v glavnem, mi gremo sedežno kupit, ker rabimo še za dnevno, pa še tiste regale za dnevno, pa še verjetno bomo šli naročiti televizijo. Kam bomo mi vse to zdevali? Garaža spodaj je že tako polna, da nimamo kam kaj dati. Upam, da bo te ponedeljek vse tako obljubljajo, ker obljubljajo vsaki dan pa pridejo, pa s penzlom potegnejo, pa je fertik. Ne bomo se sekirali, gremo kupovati. Kupovati. Mislim, da smo našla našo sedežno. Smo našla. Ta garda pa spet ni. Kaj nijam, kaj praviš? Pa, to nizam, če je to v ceno, ne? Mislim, da bo kar vredo ta sedežno. Jamlej, kakaj bucke so tu. Zdaj pa pipnem, pa dul pade. Komu na glavo. Pa je umor prve stopne, pa gremo rest.
Viš, viš, kaka smrečka. Božično blago. Ni blaga tu. To je samo steklo pa plastika. Mislim, halo. To je mogo za TikTok narediti. Božično blago, 30% samo ni blaga. Kaj tak namo kupovali nekaj, da bo Liam se špila za 20 sekundi. O pa fertik. Kake bi imela? Take? Take bi imela. Oh, to te so lepe. Belo, srebrno. To te so lepe. Kaj pa vi pravite? Samo edino, kaj me skrbi, da ne bi Liam tega ni vargo pa star. Ja, kaj te se ne ja, more dofuknati. Pač Liam ne smeš dol metati, vredi? Že zdaj se boš kregan. Le? Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Tako da, s normalim ti. Kaj Liam? Zdaj ti, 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 ti. Vzela to te? Bomo vzeli. Bomo mi dva to vzela. Bomo vzeli, bomo vzeli. Je kaj še už vzela kjereka, mišliš samo 20 met na smrečki. Lega, kurac mali, kaj to šti vun vrgo. Lega. Kaj že bo še razbil Liam prej, ko jih bomo domov prinesli. Samo te jih zdaj razbiti, če jih misliš razbiti. Dokaj še nismo vun. Dokaj še jih nismo plačali, še jih lahko razbiješ. Kjer lahko še pobegnemo. To te še vzemema pa neke manjše kugljice. Je ko 14 euro, pa 3 eure. Pa 26, pa 22, 15, pa 26, je 40, tika pa kupila nekaj grbitačnega. Pa kaj ti nika tu jamra, zdaj? Kaj? Bobra, bi tam šel šlatat. Idi ga za jece, potegni. Je kam mišli, da je to drosti za celo smrečko, baj si, se ti to vredi? Po moje bi še rabila ena tute, ha? Če bomo mila 2 metra pa pol smrečko. 30, pa 26. Mami, kaj slabo ratalo. 6 euro bomo dala za praske, bom. Are you kidding me? Alo, mali, ko ti si čisem sebe snemaj. Seba se snemaj. Plus. Evo, že smo pa kupili Liam bučke, zdaj pa ko so naše, zdaj jih pa prosim ne razbiti. Prej si jih lehko, zdaj pa jih prosim pust premir, ker to smo plačali, veš zdaj. A ti hitro to ni zoni. Več heca. Evo, zdaj smo še pa prišli iskat dnevno. To bi pa najbila dnevna. Bomo te to kupili, bomo pa doma sestavili, bomo vidjeti, kako bo zgledalo. Upam, da vre. Po ceni. Tega, olega, mi je malega. Se kaj sprehoja po dnevni sobi? Za njega. Ali se ga šeta? Olo, no štiri skambundero. Ej, ne. Zdajle bi šel dol. Zdaj bi pa res bil na tle. Mali, ka futbol špilaš ti z mojim pirom? Ali ti? Pa, tu te noge, daj skup. Skup. Nič ne ima futbola špilala z mojim pirom. Nič. Liam? To pa ne smije. Ne smije. Ne. Ti, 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 ti. Ne. Ne smije to delat. Čuj ti. Ne smije. You dirty little boy. Ljubčka, ja. Tak. Tak, mi smo zdaj prišli domov. Te so lepo zdaj zmontirane. Danes je nedelja, upamo, da bo pač delavci jutri prišli, pa normalno še popleskali tisto, kaj je treba. Po pa se te začne selitveno obdobje, kako mi rečem, ko not montiramo pohištvo in tak dalje. To bomo še dodatno snemali, evo zdaj vam pa jaz tu ogromni krejs. Polno nekih smeti pa neke veje, ko smo še požagali eno drevo. Tem pa jaz to zdaj za kuro, pa smo malo pogreli, ker zunaj je mrzlo. Samo prosim, ne videja še rad, ker mislim, da to ni legalno, kaj zdaj delam. Dobro, vsaj sredi vasi sem nobenega okoli. Fak, blatno je pa tudi tak, da... Katastrofa. Bleh. To je pa moja draga, Ija, Igajba, puna piva. Prazna. Kde ti je, kde ti je pivo? V enem dnevi si vse... To res. Hvala zdaj. Otroci, ne da počnite tega doma, warning, samo mi delamo, kukurimo. Za pa bo, kres bo, da je sploh kres. Da bi mogel biti kres že. Ja. Če smo sredi novembra, konc novembra. Kaj da pa je kres maja, je kres? A ja, te sem pa mora zamešal. Fak, ko je vroče ratalo. To tako je. Evo, hairspray to tega, ko je zmanjkalo, ko smo se trudili, da bo zagorelo, ker v ogen. Kaj ne bi mogel že sve eksplodirati? Shit! What the fuck? To je vlog, bil je kratek, hvala vam, da ste nas gledali. Postali bomo še naprej, kak se gradi in zaenkrat to je to. Hvala, da nas gledate in se vidimo krk malo. Sneži! Čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever.
find you. Cause when it's all over, the love that you give. Eno zelo pomembno vprašanje za mojega panteka. Kak dela kuža? Mama. Še enkrat, kak dela kuža? Mama. To samo on zna. Še enkrat, kak dela kuža? Hau, hau. Kak daš ljubčka? Tak. Tak.